Slovenija je resnično butična dežela, ki pa ponuja ogromno priložnosti in izzivov in s temi izzivi pravzaprav ne samo, da spodbujamo našo inovativnost, ampak izzivi nam dajo možnost za reševanje, s katerimi pravzaprav dozorevamo. Včasih rešitev hitreje najdemo, če na problem pogledamo z distance, z razdalje. Kako pa na priložnosti in na izzive gleda profesor, raziskovalec, podjetnik, ki si je pri 10 letih namesto kolesa zaželel ustanoviti svoje lastno podjetje? Spoštovani gostje, gospod Aleks Jakolin, razkril nam bo zdaj širši pogled na inovativnost. Dobrodošli. Dobar dan, najlepša hvala za to vabilo in to čast. Jaz bom vam poskušal malo povedati o enem takem hitrem pregledu, kje Slovenija je, in hkrati mogoče tudi pokazati, da inovativnost ni samo v inovacijah glede izdelkov, ampak tudi inovacije glede okolja, v katerih izdelki nastajajo. Jaz sem zadnjih 10 let v glavnem podjetniških vodah, na to pot sem se spravil, ko sem bil v New Yorku in sem se spraševal, da je pravzaprav Plato rekel, ne, da je filozofija za po 60-em, ampak tam med 30 in pa 50 moraš pa služiti družbi. In sem se vprašal, kako najboljš služim tej družbi. In to je v bistvu boljši poslovni model za internet. Zdaj, skozi to pot sem se mogoče naučil malo razlik, recimo med ameriškim sistemom, Silicijsko dolino, kjer sem imel svojo prvo službo, in pa recimo tem slovenskim okoljem. In mogoče imam par idej in nasvetov, pa mogoče neke inspiracije, kako lahko skupaj delimo naprej. Torej, če pogledamo analizo Ameriške univerze MIT, vodilne na področju recimo tehnologije, ocenjuje, da Slovenija je eno od svetovnih zgodb po uspehu. Dejansko Slovenija konstantno napreduje. Zanimivo je tudi to, ne, da se ponavadi primerjamo z državami, ki nazadujejo, naprimer Švedsko. Ne primerjamo in ne zavedamo pa se, da imamo v soseščini države, ki napredujejo še hitrejše kot mi, naprimer Češka republika. Torej, gospodarstvo Slovenije dejansko po svoji raznolikosti in neke vrste rezilienci med vodilnimi na svetu. Nas v bistvu študirajo na okrog po svetu kot primer dobre prakse. Po drugi strani, ne, smo pa Slovenci v zadnjih letih zmeri bolj nesrečni. A ni tukaj paradoks? Dejansko imamo en tak trend padanja zadovoljstva in to že kar zadnjih 4-5 let. In se spet moramo vprašati, zakaj. Kaj dejansko se tukaj dogaja? No, če pogledamo malo bolj podrobno, ne, kar se dogaja, da imamo povečano percepcijo korupcije, ne, in imamo eno preveliko stopnjo sebičnosti. Ne, in če bi Če se osredotočimo na to kot na probleme, ne, in namesto sebičnosti sodelujemo, ne, in namesto pač korupcije gledamo, kako bomo rešili stvari z neko osebno odgovornostjo, namesto da rešujemo to skozi neke običajne sisteme velikih držav, bomo mogoče tukaj dosegli nek preboj. In kot inovatorji se lahko vprašamo, dajmo inovirati, ne, dajmo inovirati tudi sistem. V bistvu, lejte, tradicije, ne, ko se včasih spotikamo čez njih, tradicije so inovacije, ki so prestale preizkus časa. Ne, in marsikatera tradicija ima neke svoje dobre razloge. V marsičem se mogoče lahko vrnemo k našim tradicijam. Lejte, ko gledamo, ne, kako se države razvijajo v svoji zgodovini, je tukaj ena zanimiva analiza Machiavellija izpred 500 let. Je rekel, da vsaka država, ne, na neki točki postane toliko demokratska, ne, da je v bistvu anarhija. Ne, in pol iz tega se rodi avtokracija, ki potem degenerira in tako naprej. In lahko bi to vzeli kot en naravni zakon, ampak ameriška ustava, ne, je pa v bistvu rekla, dajmo imeti mi vse te tri najboljše sisteme hkrati. Ne. Dajmo imeti avtokracijo in eno izvršno oblast, pa vojsko. Ne. Dajmo imeti hkrati republiko, ne, dejansko neko elito senatorjev, in sodstva, ne, ki skrbi za to, da imamo dobre zakone, ki se potem tudi izvršujejo. In dajmo imeti demokracijo, ne, dajmo imeti predstavniški dom pa množico.
In to ravnovesje je omogočilo Amerike, da postavlja svetovna globalna sila. To je bila inovacija. In kaj je bila inspiracija te inovacije? Bom še povedal. Ampak kar se je zdaj zgodilo, je posledica inovacij na drugem področju. V bistvu računalniški ekosistem je omogočil, da se je medij, ne, medij kot v bistvu sporočenje elite premaknul v sporočenje množice. In zato imamo zdaj v bistvu take in drugačne dogodke na ulicah, ki jih mogoče ne razumemo. Pač to je posledica inovacij v tehnologiji, ki je v bistvu dala demokraciji večjo moč in v bistvu na nek način spremenila to ravnovesje moči. Zdaj pa, rabimo inovacije glede tega sistema, ki bo spet vzpostavil to ravnovesje. Dajmo pogledati, kje je Slovenija. Slovenija je majhna država. Ne, Slovenija je v bistvu, ne, miška. Ne? Miška se ne more zgledovati po slonu. Slon lahko počne marsikaj. Miška mora biti dobra miška. Miška mora tekmovati z drugimi miškami. In če bo dobra ta miška, bo potem mogoče postala kenguru. Ne? Ampak Slovenija se na nek način obuva v cokle tega, da kopira sisteme dosti večjih držav, kot je naprimer Nemčija. Hkrati pa se ne zgleduje po državah, ki so majhne in učinkovite, kot naprimer Singapur, Tajvan in tako naprej. Tako da moramo se tudi vprašati, ne, kako, kaj je pravzaprav ta naša prednost. Naša prednost je, da se lahko hitreje obrnemo. Naša prednost je, da se lahko vsi v tej državi zberemo v enem prostoru. Da lahko v bistvu v en prostor spravimo različne discipline, različna znanja. In na ta način lahko pridemo do tistega našega preboja, tiste naše posebne formule. Konc koncev ameriško ustavo so napisali takrat, kadar je bilo Američanov 2,5 milijona. In inovacija ameriške ustave je dejansko prišla iz Slovenije. No, to je knežji kamen. In tam, ne, to zgodbo, ki je mogoče vprašanje, če sploh v šolah učijo, zato sem slišal, ko je Clinton to zadevo omenil takrat, ko je prišel na obisk v Sloveniji, ker je Thomas Jefferson, eden od očetov ameriške ustave, iz slovenske zgodovine, ki jo je hvalil celo papež tiste čase, dobil idejo, ne, da dejansko mora biti ena simbioza med vladarjem in pa med ljudstvom. Ne, in ni eden nad drugim, ampak sta skupaj. Torej, vprašamo se, zakaj ni sprememb, zakaj smo tam, ker smo in zakaj v bistvu nek način v našem zadovoljstvu tonemo. To je zaradi tega, ker smo razdeljeni. In na nek način se mi včasih zdi, da je inovativnost v Sloveniji mozna krava posebnih interesov. Ne, pač, ja, ne, super, da trdo delaš, ne, si bomo razdelili vse, kar si naredil. Rešitev tega, ne, je, da se inovatorji združimo. Ne, ker ni samo gospodarstvo, tukaj gre za inovacijsko gospodarstvo, gre za inovacijsko podjetništvo in tukaj je na par predlogov, kaj lahko naredimo. Torej, lejte, startup v Ameriki je dejansko delniška družba. Zakaj delniška družba? Zaradi tega, ker je to majhno podjetje, ki bo postalo veliko. To ni majhno podjetje, ki bo postalo majhno. In se mora že na začetku nekako pripravljati na to, da bo veliko. Kot drugo, ne, startup v Ameriki razdeli svoj delež med zaposlene. Zaposleni so na nek način partneri in delničari. Večina mojega dohodka kot podjetnik prihaja dejansko iz tega delneža, ne skozi denar. In tega razumevanja mogoče pri nas še ni. Tako da, na ta način, če bomo poskušali biti, ne, dobra in učinkovita in hitro se prilagajoča majhna država, bomo lahko končali ta začarani cikl trsenja v nesrečo in se mogoče rodili v nekaj novega boljšega čez nepar let. Najlepša hvala.